Spet je pred nami. Nekateri se ga veselite, drugi na smrt bojite. Govorimo o veselem decembru. Obdobju veselja, zabav, lepih trenutkov in številnih pregreh. Ampak ni zato. Da posledice teh ne bodo prevelike, sem za vas, kot se za december spodobi, pripravil prav posebno darilo. Vas zanima, o kakšnem presenečenju govorim? Ja, kar ostati z mano, da slučajno česa ne zamudite. Kot sem omenil že na začetku, je pred nami definitivno najbolj pester mesec v letu. Mesec številnih zabav, praznovanj, srečanj in tako dalje. Če se ne motim, ob takšnih priložnostih skoraj nikoli ne manjka raznih dobrot, pa sladic, prigrizkov, pijače, skratka, ni da ni. Ponavadi bi vas v takem trenutku na vse možne načine poskušal odvrniti od pregrehe. Šel bi celo tako daleč, da bi v vas vzbudil slabo vest. Ampak ne danes in ne v tem videu. Danes vam podarim prav posebno darilo. Gre za adventni koledar, povsem drugačen, kot ste ga sicer navajeni. Za razliko od tistega klasičnega, ki vsebuje čokoladico za vsak dan, vas v tem na mesto sladic čakajo super vaje. Ker vemo, da lahko hitro pademo pod slab vpliv pestrega meseca, bodo vaje iz koledarja poskrbele, da tudi v decembru ostanete na pravi poti, ne pozabite nase in se dan za dnem spomnite na tisto, česar si resnično želite. So to sladke in slane pregrehe? Se mi zdi, da ne. Govoriva o super počutju in samozavestni postavi. Vaje, ki vas čakajo v koledarčku, lahko izvajate kadarkoli. Lahko je to zjutraj, ko se zbudite, pred treningom, kot dodatno popestritev, med službo, ko je čas za sproščanje, ali pa zvečer, preden se odpravite spat, da bo počitek še bolj kvaliteten. Gre za vaje, ki še dodatno popestrijo vaš dan in vas spomnijo, kaj so vaši cilji. Pa še ena stvar, kar se tiče pregreh. Če oziroma ko se pregrešite, kar je popolnoma normalno, brez skrbi se tudi sam, bodite pozorni predvsem na eno stvar. In sicer pod nobenim pogojem, res pod nobenim pogojem ne pretiravajte pri zaužiti količini. To je največja napaka, ki jo lahko naredite. Jasno? Ok, dovolj govorjenja, čas je za darilo. Pod objavo lahko prevzameš svoj adventni koledarček in si tako priskrbiš športno obarvan december. Glede na to, da sem vam svoje darilo že predal, ste na vrsti vi. Se mi zdi poštena kupčija. Ampak brez skrbi. Sem zelo skromen, zato vam ni treba prenehati z ogledom objave. Vesel bom, če delite objavo z ostalimi, da čim več posameznikov prejme super darilo. Če pa stisnete še všeček, ste me presenetili na celi črti.